Lep pozdrav vsem našim članom. Letošnji redni občni zbor Zadružne Kraške banke Trst Gorica bo 30. aprila 2021 ob 12. uri na sedežu družbe v prvem sklicu in v drugem sklicu 7. maja ob 17. uri na sedežu banke na občinah. Da vam podrobno obrazložimo, kako bo potekal letošnji občni zbor, bomo postavili nekaj vprašanj našemu podravnatelju Ivu Cotiču. Lepo pozdravljen! Ali se bomo letos člani lahko udeležili občnega zbora? Tako kot lani, bo tudi letošnji občni zbor potekal na poseben način, saj bo udeležba članov na občnem zboru mogočna izključno prek pooblaščenca in brez fizične prisotnosti člana. Banka namreč odločila, da zmanjša tveganja povezana s trenutno zdravstveno krizo in izkoristi možnost, ki jo predvideva italijanska zakonodaja. Torej bomo glasovanje poverili pooblaščencu. Kje bomo člani dobili poverilnico in navodila za glasovanje ter celotno dokumentacijo občnega zbora? Dokumentacija, ki jo zahteva veljavna zakonodaja in ki se nanaša na točke dnevnega reda občnega zbora, vključno s pojasnili upravnega odbora o točkah dnevnega reda, ki vključujejo predlog sklepa, je od 15. aprila članom na razpolago na sedežu in v poslovalnicah družbe. Ista dokumentacija, vključno s poverilnico in z navodili za glasovanje, je objavljena tudi na spletni strani www.zkb.it v uporabniškem območju, dosegljivem iz razdelka člani občni zbor 2021. Kako pa lahko pridobim uporabniško ime in geslo? Ukolikor član že ima uporabniško ime in geslo za prijavo v uporabniško območje, ker se je udeležil občnega zbora 2020, ni potrebno, da zahteva nove uporabniške podatke. Člani, ki še nimajo uporabniškega imena in gesla, ju lahko zahtevajo v svoji poslovalnici. Kaj pa, če člani rabimo dodatno pojasnilo pri izpolnjevanju ali imamo kakršnokoli vprašanje vezano na občni zbor? Za kakršnakoli pojasnila v zvezi z imenovanjem pooblaščenca, posebej v zvezi z izpolnjevanjem poverilnice in navodil za glasovanje ter njihovo predložitvijo, se člani lahko obrnejo na tajništvo direkcije ZKB-ja oziroma na pooblaščenca med poslovnim časom. Glede na dejstvo, da je udeležba na občnem zboru možna samo prek pooblaščenca, lahko člani, ki imajo pravico sodelovati in glasovati na občnem zboru, do 23. aprila pošljejo vprašanja o točkah dnevnega reda na naslov oz2021@zkb.it. Banka bo lahko na vprašanja z isto vsebino v predpisanem roku do 26. aprila dala skupni odgovor. Odgovori na vsa prejeta vprašanja bodo objavljeni na spletni strani banke na naslovu www.zkb.it, razdelek člani občni zbor 2021. Kako lahko sodelujem letos na občnem zboru? Sodelovanje na občnem zboru je mogoče samo preko pooblaščenca. V skladu z določbami člena 27.1 statuta se lahko udeležijo občnega zbora in imajo volilno pravico izključno prek pooblaščenca vsi člani zadružniki, ki so vpisani v članski knjigi vsaj 90 dni pred datumom prvega sklica, torej člani, vpisani do vključno 30. januarja 2021. Večkrat je bila v najinem pogovoru omenjena figura pooblaščenca. Kdo je pooblaščenec? Je oseba, ki jo je banka opredelila za zastopanje vseh članov. Banka je imenovala notarja Damjana Hledeja s pisarno v Gradišču ob Soči, ulica San Michele 4, na položaj pooblaščenca v skladu s členom 135 UDC zakona o finančnem poslovanju TUF. Kako pa glasuje pooblaščenec? Pooblaščenec glasuje v skladu z navodili, ki jih je prejel od vsakega člana skupaj s poverilnico. Pooblastilo velja le za zadeve, za katere član predloži navodila za glasovanje. Kot je navedeno v poverilnici, na občnem zboru pooblaščenec glasuje po navodilih članov in ne glasuje na način, ki bi se razlikoval od njihovih navodil. Do občnega zbora so prejeta navodila zaupna. Kako lahko poverim pooblastilo pooblaščencu? Člani poverijo pooblastilo za zastopanje z izpolnjevanjem in podpisom namenskega razdelka poverilnice. Kako pa navedem pooblaščencu svoje glasovalne namere? Vsak član lahko navede svoje glasovalne namere z izpolnjevanjem namenskega razdelka poverilnice.
In kje dobimo člani poverilnico? Član lahko poverilnico prenese spletne strani banke, objavljena je v uporabniškem območju razdelka člani občni zbor 2021 ali zahteva v poslovalnici. Kako posredujemo poverilnico povlaščencu? Poverilnico in navodila za glasovanje lahko član predloži v zaprti ovojnici v poslovalnicah ali na sedežu povlaščenca. Pošlje jih lahko tudi na naslov overjene elektronske pošte PEK povlaščenca, dokument podpisan s kvalificiranim ali z digitalnim potrdilom. Navodila za posredovanje poverilnice in navodila za glasovanje so objavljena na spletni strani banke razdelek člani občni zbor 2021. Poverilnico in navodila za glasovanje, vključno s podpisano kopijo osebnega dokumenta in v primeru pravne osebe dokumenta, ki dokazuje pooblastila zastopnika, morajo člani poslati do konca drugega dneva pred datumom občnega zbora v prvem sklicu, to je do 23.59 dne 28. aprila 2021. V istem roku lahko člani spremenijo ali prekličejo poverilnico in navodila za glasovanje na enak način, kot velja za predložitev. In še zadnje vprašanje. Občni zbor se bo odvijal brez fizične prisotnosti članov. Boste članom sporočili sprejete sklepe? Glede na zgore navedene izredne načine udeležbe in glasovanja na občnem zboru, bo najkasneje 10 delovnih dni po občnem zboru v uporabniškem območju spletnega mesta banke objavljen povzetek sprejetih sklepov. Hvala lepa za pogovor. Spoštovani člani in članice, upamo, da smo vam jasno obrazložili potek letošnjega občnega zbora. Če pa bi še kaj radi vprašali, ostajamo na razpolago. Vnaprej se vam zahvaljujemo za vaše sodelovanje na občnem zboru s tem, da boste v čim večjem številu oddali poverilnico z navodili za glasovanje. V zahvalo boste ob izročitvi dokumentacije na sedežu in vseh naših podružnicah prejeli tudi priložnostno darilce. Hvala za pozornost.